danes bom govoril o produktivnosti, saj na začetku bolj intenzivno, bolj podarjeno, s tem, da mogoče prvo opozorilo čist terminološko, ko bom govoril o produktivnosti, bom govoril veliko širšem ali pa pohlapnejšem, če hočete, pomenu, kot ponavadi ta izraz uporablja Marksa, pa kot se uporablja v marksistični teoriji. Se pravi, ko bom govoril o produktivnosti, bom mislil čist preprosto na človeške, mogoče čist osnovne ali pa tudi bolj kompleksne človeške telesne in duševne zmožnosti, oziroma proces, v katerem ti sploh postanejo delovna sila, se pravi, sploh postanejo na kakršenkoli način uporabne za kapitalistični delovni proces ali pa za kapitalistično produkcijo. Se pravi, za razliko mogoče v tem bolj skromnem ali pa širšem pomenu, kot je produktivnost v pomenu, kot jo uporablja Marx, se pravi, produktivnost kot produkcija presežne vrednosti, kjer potem kot produktivno nastopa delo, ki seveda po umestni stopni prodaje produktov rezultira v presežni vrednosti za kapitalista ali pa za podjetnika, oziroma natančneje v Marksovi teoriji, od katere bom blago deviral danes, so produktivne tiste človeške dejavnosti, ki so vpete v zgodovinsko posebne oblike ekonomskih razmerij, se pravi v kompleks mestnega dela produkcije za profit in tako naprej, in kot take ali šele v tem kontekstu lahko producirajo presežno vrednost, kar se pa spet dogaja v posebnih zgodovinskih okoliščinah oziroma v posebni zgodovinski družbeni situaciji, kjer so klasično po Marksu delavci ločeni od produkcijskih sredstev, kjer obstaja pa splošena tržna menjava in vse cel niz institucij, ki jih to implicira, kjer obstaja ta, recimo saj za nekatere ali pa saj načeloma pravna svoboda in enakost, in tako naprej. Zbrav, predvidevam, ali pa se moja izhodična predpostavka je, da občinstvo IDŠ predavam to teorijo, vsaj oprobam poznaj in ne bom obnavljal v celoti ali pa vseh podrobnosti. Zdaj tisto, kar me bo zanimalo vsaj na začetku predavanja, je del kapitalističnega, produkcijskega ali pa delovnega procesa, ki ga ta teorija ne zajame ali pa ki ga ne pojasni. In ki včasih tudi nastopa, ne nujno, ampak včasih tudi nastopa kot slepa pega te teorije. In sicer, če se recimo v okviru Marksove teorije, potem ko že predelamo razredno razmerje, razrešenost delavcev in podobno, vprašamo, zakaj delavci sploh delajo, to bo moje današnje vprašanje, saj začetno, v okviru klasične marksistične teorije, ali pa tudi pri Marksu samem, ne vedno, ampak na večini mest, dobimo dva odgovora. Prvič, že delavci, se pravi, če se vprašamo, zakaj delavci sploh delajo, prvič, že delavci delajo ravno zato, to vam je verjetno znano, ravno zato, ker so razlaščeni oziroma ločeni od produkcijskih sredstev, se pravi, nimajo veliko druge izbire, se pravi, če ne želijo biti lačni ali pa spati pod mostom, morajo posamezniki v kapitalističnih družbah, recimo, ko jih prenehajo financirati starši ali pa ko jim poteče študentski status ali pa še prej na trg delovne sile prodajati svojo delovno silo, spravo to je nekaj, kar Marx imenuje strukturna prisila, kot strukturna prisila k mestnemu delu, spravo kot neka čisto zunanja družbena sila ali pa kot neka negativna motivacija ali pa recimo negativna motivacija kot prisila k mestnemu delu v smislu izogibanja družbenim posledicam, ki sledijo, če se ne udeležujemo mestnega dela, ampak recimo tudi kot večkrat poudarja Marx, recimo tudi v prvi knjigi Kapitala, v pogojih formalne svobode. Sprav, nihče neposredno ne silijo, ali pa recimo ne pridejo biriči ali pa policisti k posameznikom domov in jih silijo k odhodu na trg delovne sile. Sprav, tja pridejo oziroma pridemo sami in tudi svobodno, recimo ali pa saj v drugi polovici 20. stoletja že in od tam naprej vsaj nekaterih kapitalističnih držav tudi svobodno sklepamo pogodbe o zaposlitvi in jih lahko tudi svobodno prekinemo. Recimo, to bi bil prvi
Markso ali pa marksovski odgovor na vprašanje, zakaj delavci sploh delajo. Drugi, nekoliko bolj natančni odgovor v okviru, ampak še vedno v okviru Marksove teorije, bi bil, da seveda je ta svoboda menjave na trgu delovne sile, da seveda se na nek način ali pa v neki razsežnosti fiktivna, zapravo ni povsem resnična ali pa ne gre za absolutno svobodo, zapravo gledano, če gledamo kapitalistično družbo kot celoto, imamo seveda svobodno izbiro podjetja, za katerega bomo delali, ampak kot celoto je vsak posameznik ravno zaradi te strukturne prisile k mestnemu delu, je vsak podrejen kapitalu, recimo kot družbeni sili v celoti, se pravi ne more zavrniti dela kot takega ali pa udeležbe v mestnem delu, razen če je rentnik, kar je relativno redka pojava. In recimo še ena stvar, na katero tudi opozarja Marks, je, da tudi če pristanemo na ta, recimo sicer saj deloma iluzorni moment svobode, menjave na trgu delovne sile, tako ko je pogodba o zaposlitvi podpisana, ta svoboda izbire pride v diskotizem v sferi produkcije, se pravi v določeno oblastno razmerje, ki ga Marx večkrat zelo krepko imenuje despotizem, despotstvo v sami kapitalistični produkciji. Se pravi, po Marxu sprodajo svoje delovne sile, se pravi svojih telesnih in duševnih zmožnosti in tudi moralne pripravljenosti za delo, se odpovemo tudi svoji avtonomiji in svobodnemu razpolaganju z ravno temi telesnimi in duševnimi zmožnostmi, smo avtomatično na samem delovnem mestu procesu produkcije v podrejenem položaju, moramo Boga Čefa poslušati njegova navodila. Se pravi, te zunanji osnovni prisili, se pravi sami eksistenčni prisili k mestnemu delu, se pridruži še prisila pa oblika prisile v lastno razmerje, ki je notranje samemu produkcijskemu procesu, se pravi sama oblast šefa oziroma podjetnika, menedžerja, kakorkoli se v posameznem podjetju ta vodilna oseba imenuje, se pravi še disciplina in nadzor na delovnem mestu. Zdaj ta teoretska schema, ki sem jo zdaj zelo na hitro in grobo obnovil, v splošnem drži, se pravi, ne bom, oziroma se strinjam z njo in jo tudi sam pogosto med drugim tudi danes uporabljam. Zdaj tisto, kar me bo danes zanimalo, tudi glede na to, da se vsem tem, o čemer sem govoril, da se zdaj že večkrat poslušali, je nek delček, saj delček produkcijskega procesa, delovnega procesa, ki ga ta teorija pusti nepojasnenega. Se pravi, če probam recimo narisati zelo grobo to družbeno situacijo, recimo, da je to kapitalistična ekonomija in recimo tukaj so posamezniki v svojem vsakdanjem življenju, do trenutka, ko recimo postanejo lačni, recimo malo predstavljam, ali pa se jih skrbi, da bodo preostanek življenja preživeli pod mostom in recimo sam ta občutek in tudi to, kar vidijo, kaj se dogaja z drugimi, ki se ne ukvarjajo s mestnim delom in tudi celoten proces morane in druge vzgoje, deluje kot ta zunanja, strukturna prisila k mestnemu delu, spravo odhajajo recimo na trg delovne sile, na tisto institucijo ali pa družbeno instanco, ki posreduje prehod iz recimo sfere vsakdanjega življenja, sfero kapitalistične ekonomije ali pa kapitalistične produkcije in seveda na delovnem mestu potem naletijo še na drugo oblastno ali pa hierarhično razmerje na oblast šefa, recimo ali pa na disciplino, nadzor, ki ga izvajajo šefi, preddelovci, menedžeri. Se pravi, gre za dve razmeri, eno recimo zunanje, strukturno, objektivno, ekonomsko in recimo notranje, ki je pa bolj podarjeno, recimo oblastno, subjektivno, ali pa se saj recimo zgošča ali pa pripenja na osebo šefa, menedžerja. Zdaj tisto, kar bo mene zanimalo znotraj te scheme, je
Ne to, mislim, da je to pojasnil že v ogromno delih z področja industrijske sociologije delovnih odnosov, podobno tudi marksistične družbene teorije, sprav ne zakaj obogamo ali pa kaj nasil k samemu delu, ampak kako je mogoče, da obogamo pravilno. Sprav, to se mi zdi, da je tist delček ali pa košček delovnega procesa, ki ga ta schema ne zajame ali pa za katerega je mogoče preohlapna ali pa saj v nekih podrobnostih ne dovolj natančna. Se pravi, mislim, da ni skrivnost, zakaj je recimo obogamo, ker vemo, to je precej samoumevno, ker vemo, da ne bomo dobili plače, če ne bomo obogali, ampak vprašanje je, kako vemo, kako obogati. Se pravi, ali pa kako je mogoče, da sploh daj obogamo pravilno, ali pa kako je mogoče, da recimo navodilo ali pa pravilo na delovnem mestu prevedemo v dejanje, ki je dejansko produktivno, ampak spet ne v tem Marksovem pomenu, tudi v tem Marksovem pomenu, se pravi, da rezultira v izdelku, ki našemu podjetju prinese presežno vrednost, ampak tudi da sploh spada v delovni proces ali da je pravilno izvedeno v delovnem procesu. Sprav, vprašanje, s katerim se bom ukvarjal preostanko predavanje, je, kako sploh znamo obogati ali kako sploh pride do tega, da obogamo pravilno, da vemo, kako se oboga, oziroma, bolj natančno, kako lahko pravilno obogamo, čeprav sploh ne vemo, kako se pravilno oboga, ali recimo, če poskušamo odplesti, to že precej zapleteno vprašanje, kako je produktivnost, recimo, če razumemo na tak način, sama družbeno producirana, se pravi produktivnost, ponavljam, v pomenu, da vemo, kako, ne samo, da smo pripravljeni izpolniti šefovo navodilo ali pa naročilo, ampak da tudi vemo, kako izpolniti šefovo naročilo, se pravi, da sami od sebe dopolnimo tisto, kar ostane neizrečenega, recimo v šefovem ukazu ali pa v pravilih v delovnih navodilih, kako pridemo do tega ali kako je sploh mogoče, da luknje v nadzoru na delovnem mestu, se pravi, tudi če nismo nadzorovani vse sekunde, napolnimo samo iniciativnostjo, kreativnostjo, kako to, da pridemo do določenih idej, ki dejansko prispevajo, izboljšajo delovni proces, tudi če nam mogoče tega nihče ne reče ali nihče tega eksplicitno od nas zahteva, se pravi, kako pride do tega, da sploh znamo biti kreativni na tej najbolj bazični materialni ravni samih delovnih postopkov ali pa praks, ki jih izvajamo na delovnem mestu, kako sploh znamo delati na ravni tehnike postopka ali pa mogoče malo natečnejše, da ne bo nesporazuma, to ni vprašanje, o katerem se sicer danes veliko govori, se pravi vprašanje veščin in kompetenc. Se pravi, mogoče bolj natančno postavljeno, zanima me, kako to, da znamo izpolnjevati svoje delovne naloge, recimo, če delamo v strugarski delavnici, kako znamo stružiti, ampak bolj vprašanje samega oblastnega razmerja na delovnem mestu, se pravi, kako sploh razumemo sam koncept delovnih nalog, kako sploh razumemo, kaj delovne naloge so, kako se posamezni delavci ali recimo tudi skupine delavcev sploh vklopijo v razmerje vodenja in upravljanja na delovnem mestu. Se pravi, zanimajo me te neeksplicirane dispozicije, ki so več ali manj ponotranjene ali pa delujejo na ravni telesnih tehnik ali pa telesnih odzivov in oblike odzivnosti na subtilne ali pa ne nujno izrečene ali pa pravno kodirane namige oziroma na načine vodenja delovnega procesa, ki niso nujno ali pa najpogosteje sploh niso formalno kodirani recimo v pravniškem jeziku ali pa v mission statementih podjetjih in tudi ne nujno v pogodbah o zaposlitvi v pravilnikih in drugih uradnih, eksplicitnih dokumentih, ki so ukvarjajo s pravili delovnega postopka, ampak hkrati pa so recimo ta neizrečena pravila ali pa neeksplicirana, nekodirana ali pa saj ne pravno formalno kodirana, pravila so nujna, da delovni proces
ne glede na naravo dela, se pravi, ne glede na to, a gre za industrijsko ali pa recimo pisarniško ali pa kakšne tretje delo, je nujna tudi ta neizrečena, neeksplicirana razsežnost, da delovni proces sploh steče kukor, ali pa saj kukor to gladko, se pravi, brez rednih prekinitev ali pa saj brez preveč grobih prekinitev. Se pravi, če bi začel ali pa recimo, če dan za kontrast, recimo, tisto, kar se mi zdi, da mi manjka, da manjka saj v večini marksističnih, recimo, sociologij delovnega procesa, ki sem jih bral, recimo, da veliko se podarja to hierarhično razmerje ali pa to oblastno razmerje, ki se razume kot, ali pa kot samo nasilno razmerje represije ali pa ukazovanja, ampak če bi bilo tako, recimo, če bi seveda ukazovanje in nasilje na delovnem mestu seveda obstaja tam, ampak recimo, če bi začel vsak delovni dan z grobim pretepanjem delavcev, bi bilo to zelo verjetno precej neekonomično. Se pravi, če ne bi bilo tega momenta recimo kolaboracije delavcev ali pa samo iniciativne udeležbe delavcev v delovnem procesu, se pravi, gre poleg nasilja ali recimo tega oblastnega razmerja se dogaja še nekaj drugega, se pravi, obstajajo še neka pravila, ki mogoče niso nasilna ali neka oblastna razmerja, ki so sicer oblastna, ampak mogoče niso nasilna ali pa saj ne nasilna v tem vsakdanjem pomenu besede, se pravi, ki niso eksplicirane in so hkrati, oziroma ravno zato niso eksplicirane ali pa se jih celo ne da pravno kodirati, ravno zato, ker so prožna in spremenljiva, ker so vsaj delno improvizirana, se pravi, temelijo prej kot na eksplicitnih pravnoidnih pravilih na temu, kar Bourdieu imenuje čut za igro ali pa praktični čut. Zdaj, recimo, mogoče na tej točki bi dal en primer, sicer hipotetičen, ampak hipotetičen na nek tak univerzalen način, se pravi, gre za situacijo, ki je sicer izmišljena, ampak je to generična, da boste zelo verjetno prepoznali. Se pravi, primer, ki izhaja iz tega, pa recimo nadaljuje na točki, ko recimo lahko rečemo, zdaj upravičeno ali pa neupravičeno, glede tega me lahko napadete v razpravi, ampak recimo, če najprej rečemo, da je oblast na delovnem mestu sicer vse skozi prisotna, ampak ima po drugi strani, vsaj da nima v podjetjih v razvitih kapitalističnih državah, redko obliko neposredne nasilne konfrontacije ali celo fizičnega obračuna. Recimo iz vredno iz vsakdanje izkušnje ali pa saj iz vsakdanje izkušnje drugih, recimo posredne, veste, da v večini delovnih procesov, pa v večini delovnih mest, recimo vsaj v razvitih kapitalističnih državah, na šef ne nadira preventivno, ampak ponavadi v večini situacij, če pride do tega, nas nadere retroaktivno. Se pravi, ko je že nekaj šlo na robe, ko je prišlo do neke napake in recimo, mogoče tudi iz lastne izkušnje, poznate ta občutek tesnobe, ki ga sproži ravno to, da smo klicani na pogovor v pisarno, tudi recimo, če nimate delovnih izkušenj, to poznate iz srednje šole, ki ste klicani na pogovor k ravnatelju. Se pravi, da do tega trenutka, ko ste klicani, ko smo klicani na pogovor v pisarno, šef ali pa ravnatelj ali pa policije in tako naprej, razen, če ni bila gesta, ki je to sprožila, nameren upor ali pa sabotaža, sploh ne vemo, kaj je šlo na robe. Se pravi, občutimo, ali pa mogoče tisto, česar se najbolj bojimo, ali pa česar najbolj ne maramo, ravno ta občutek tesnobe na samotni poti do direktorjeve ali pa ravnateljeve pisarne, kjer sploh še ne vemo, kaj je šlo na robe in zakaj sam vemo, da je prišlo do neke napake. In recimo ta samotna pot do direktorjeve pisarne je seveda veliko bolj pogosta in vsakdanja
situacija, od namernih uporov, kljubovanja, sabotaž in delavskih uporov. Se pravi, tisto, kar so objektivno sabotaže delovnega procesa, so največkrat, razen v nekaterih, recimo, zelo zaostrenih ali pa revolucionarnih družbenih zgodovinskih situacijah, tisto, kar dejansko moti delovni proces, so največkrat napake kot rezultat ravno nepopolne ali pa površne delovne socializacije ali pa socializacije v delovni proces, kršenje ravno teh samoumevnih, neekspliciranih pravil oziroma pomankanje tistega, kar Bourdieu imenuje občutek za igro ali pa praktični čut. Se pravi, gre in te situacije so relativno pogoste na vsakem delovnem mestu, ne glede na način ali pa panogo dela. Se pravi, gre za relativno pogoste in vsakdanje primere, ki pokažejo, da lahko pride do napak in težav, tudi če se trudimo biti dobri, pridni in storilni zaposleni, ali pa kar je mogoče za moje predavanje še pomembno, da naša produktivnost nikakor ni dana ali samoumevna. Ne gre za to, da bi bilo dovolj. Sicer, seveda, mora obstajati tudi ta zunanja eksistenčna prisila k mestnemu delu, da se sploh odpravimo na trg delovne sile in saj ponavadi, ampak spet ne nujno, recimo to je primer postfordističnih ali pa demokratičnih podjetij zadrug, ne nujno tudi hierarhično razmerje, ampak zelo pogosto tudi to striktno hierarhično razmerje na delovnem mestu, ampak to še ni dovolj, ali pa recimo, kar hočem pokazati to, da ni dovolj, da preprosto posameznika, karkoli že pripelje na delovno mesto, da se bo obnašal produktivno in tudi, da ni dovolj za to, da se bo obnašal neproduktivno, ni dovolj, da ima revolucionarne ali pa kakšne druge uporniške vzgibe. Se pravi, tudi če se še tako prizadeva biti storilen in biti koristen tako za firmo kot stres šefu, nekako ni nujno, da to temu posamezniku ali pa posameznici uspe, se pravi naša produktivnost nekako ni dana ali pa samoumevna in zato, da bi bili produktivni, nekako ni dovolj zunanja eksistenčna prisila k mestnemu delu ali pa samo hierarhično razmerje šefom. Zdaj, prehajam, da bom še en drug primer na tej točki. Zdaj, primer pol hipotetičen, pol anekdotičen. Zdaj, primer figure loserja v razvitih kapitalističnih državah. Recimo, ko rečem razviti, mislim, za državo z relativno visoko stopnjo zaposlenosti in življenjskim standardom, se pravi, država, kjer kapitalizem relativno deluje, se pravi, kjer mogoče brezposelnost ni množična in obstaja neko relativno majhno število loserjev, se pravi tistim, ki jim ne uspe dobiti zaposlitev, izpadejo iz kakršnekoli razlogov iz ekonomske igre. Zdaj to je, če kdo spremlja, kot to bomo počrto, nadaljevanje teh poskusov divje sociopsihološke teorije kapitalizma. Divje predvsem v pomenu, da nonšalantno in brez razloga ignoriram vse teoretske dosežke psihoanalize, da selektivno jemljam iz mainstream psiholoških teorij in se resno ukvarjam s figurami, ki so zelo redko predmet resne družbene teorije, kot so recimo drama queen, hater in tako naprej. Zabravi, danes je recimo kot neka opomba ali pa kot dodaten primer je še figura loserja, ki ga seveda tudi poznate oziroma jo poznate iz popularne kulture, se pravi človeka, ki živi v kleti svojih staršev, igra World of Warcraft, gre zelo redko ven, se pravi nima niti seksualnega razmerja, ki obstaja, oziroma za njega ne obstaja tudi v tem vsakdanjem pomenu, ne službe, ne konča faksa in tako naprej. Ampak recimo figura loserja v zvezi s temo tega predavanja zanimiva, ker spet podobno kot tisti, ki dela napake na delo, pa slab zaposleni, ni nujno upornik ali pa revolucionar ali pa socialistični agitator. Tudi loser ni romantični upornik,
ki je proti, ki bi bil proti sistemu ali pa ki bi ga sistem diskriminiral ali pa izločil ali pa kaznoval zato, ker bi se boril proti sistemu. Luzer je figura, ki sistema preprosto izpade kljub vnemi ali pa kljub vsaj prvotni vnemi in poskusov, da bi našel službo, partnerja, imel socialno življenje ali pa figura nekoga, ki se sploh ne uspe nikoli vključiti, ki mogoče niti ne izpade iz sistema, ker se mu recimo ali pa ji že od otroštva ne uspe vključiti v družbeni sistem. Zapravo tisto, kar luzerju manjka, ni toliko pomankanje recimo discipline ali pa spoštovanja avtoritet, ampak ta tihi, neeksplicirani subjektivni moment, prav ta občutek za igro, se pravi, ampak v vsakdanjem življenju, niti ne nujno na delovnem mestu oziroma sploh ne pride do delovnega mesta, ampak v vsakdanjih situacijah, recimo na zabavah plesih, se pravi človek, ki je, kot rečemo, v vsakdanji govorici, ki je slabo socializiran, ves čas dela nehotene napake ali pa kljub temu, da se trudi oziroma bolj, ki se trudi, več napak naredi in povzroča nerodne, neprijetne situacije, ki se mu vrne v obliki posmeha in prezira in s časoma izpade iz igre. Zdaj, Ta primer ni čist hipotetičen, dodal bom še eno zanimivo anekdoto, na katero sem danes zgodaj zjutraj naletel na blogu Levija Bryanta, blog z naslovom Larval Subject, se pravi v globokem procesu prokrastinacije, se pravi, da ne bi pripravljal tega predavanja, sem stikal po blogih, namesto da bi šel spat ali pa saj, če sem že bil buden, pripravljal predavanje, ampak je bila ta prokrastinacija čisto na ključju produktivna, ker sem naletel na enem izmed intervjujev s Bryantom, zelo dober primer za to današnje predavanje, čeprav ga nisem iskal, oziroma celo namerno sem se izogibal vsem temam povezanim s tem predavanjem. In zdaj, ta Levi Bryant, ki je danes seveda zelo znan in veliko citiran filozof, je večino mladosti, o tem govori, o tem intervjuju, preživel v revščini in popolni socialni deprivaciji, imel je težave, imel je tako v mladosti oziroma v najstniških letih, imel težave tako z avtoriteto, za kar bi verjetno dobil, če bi do tega prišlo diagnozo antisocialne motnje in probleme s socializacijo oziroma vzpostavljanje stikov z vrstniki, z učitelji v šoli in tako naprej, za kar bi verjetno, če bi prišlo do tega, dobil diagnozo avtizma, zakaj so te psihiatrične diagnoze pomembne, k temu se bom še vrnil proti koncu predavanja. In ko je padel oziroma ponavljal letnik v srednji šoli, so ga starši vrgli iz stanovanja in je nekaj let, mislim, da nekaj med 17 in 19 ali 20 letom, živel kot brez doma, zapravo, prosto ni imel ne službe, ne šole, ne doma in to izkušnjo, To izkušnjo, ki sicer ni omejena, seveda nam, kar je zanimivo, zato, ker gre za filozofa in je potem poskušal tudi teoretsko opisati oziroma pojasniti to izkušnjo in to je naredil s pomočjo Heideggerovega primera zlomljenega orodja, za kar sledi je moja diletantska parafraza, nimam pojma, kje je to pri Heideggeru in kaj je Heidegger mislil s tem, ampak recimo moja parafraza, Bryantove parafraze Heideggera je, da tako kot orodi ne opazimo, ki jih potrebujemo v svoji vsakdanji praksi, ne opazimo teh svojih podaljškov rok oziroma sploh ne opazimo družbene vrednosti, družbenega pomena, ki ga imajo orodja za nas, tudi ne opazimo, dokler se ne polomijo teh subtilnih mikrosocialnih strategij in razmeri, ki omogočajo polno in uspešno življenje, dokler se ne znajdemo v situaciji družbenega izvrženca in kot potem komentira Bryant je, recimo, če si brez doma, če absolutno nimaš nobenih možnosti najti službo ali pa se
nazaj vključiti, celotna družba izgleda kot ta polomljena orodja, sprav nobena, tisto, kar je prej neeksplicirano ali pa tudi nevidno deluje na ravni telesnih tehnik, se naenkrat pokaže, se pravi, z te perspektive ali pa z te pozicije lahko vidimo ta, recimo, matrix te družbene mikrofizike, se pravi, vseh teh majhnih razmerij, vseh teh neeksplicirnih pravil, ki jih pa krati moramo upoštevati, ampak zato, ker smo jih toliko navajeni ali pa zato, ker se nam ni nad zlomili, ker nismo nikoli spadali iz tega vrtiljaka, oziroma če imamo srečo, sploh ne opazimo, da je to vrtiljak in da je pravzaprav zelo težko držati ravnotežje. Recimo tudi, če poznate Beckettovo zgodbo, tudi da ne mine brez literarne reference, recimo, če poznate to, ali pa zanimiva, v zvezi s tem primerom je tudi ta Beckettova zgodba o izvržencu z istoimenskim naslovom, se pravi, gre za osebo, ki je spet v vsakdanji govorici, tako slabo socializirana, da ne samo, da se ne zna iskati prijateljev, ampak ne zna to dobro hoditi, oziroma ima resne težave z ravnotežjem, ki jih potem korigira s precej sunkovitimi gibi medenice, zaradi česar potem tega izvrženca, ko hodi po ulici, zanaša naokrog in potem v tem samo pol kontroliranem zanašanju pohodi mehnega otroka in recimo na tem primeru lahko vidimo, koliko kompleksnih, samoumevnih, recimo nezaznanih, nepercipiranih mehanizmov je na delu, da postanemo socializirani normalni posamezniki. Recimo, ko ta izvrženec pohodi mehnega otroka, seveda mati začne kričati, potem začnejo kričati drugi, pride policaj, potem pride še enkrat policaj in kakor ne more pobegati tej situaciji. In recimo, da že nekaj, kar pokončna hoja zahteva določeno socializacijo, kaj šele vsi bolj subtilni, recimo subtilni, drobnejši mehanizmi. In po drugi strani je recimo verjetno še tako antisistemskemu levičarju, ki se norčuje iz desničarskega gesla za otroke gre, ne bo prišlo na misel, da bi se opiral družbenim normam, tako da bi pohodil mehnega otroka. Se pravi, gre za nekaj, kar je toliko samoumevno, da je težko eksplicirati, oziroma se zdi to, da ne hodimo po mehnih otrokih, se zdi smešno sam pomisliti, recimo na možnost, da bi nekdo pohodil mehnega otroka, medtem, ko Beckettov izvrženec ravno komentira, potem, ko je že drugič policijsko obravnavan po tem incidentu, v kratkem času komentira to situacijo, sicer sam pri sebi, z vsi ljudje so starši. Zapravi, medtem, ko mu mimoidoči policaj svetuje, ta drugi policaj že, ki pride, da naj, če se ne zna premikati, kot vsi drugi, raje ostane doma. Zdaj, kar je tukaj zanimiva podobnost, ali pa recimo s tem sicer literarnim, ampak ne čist nemogočim primerom, da rad izpostavil določeno podobnost. Pravi to, da na ulici, ko sreča izvrženca, policaj nastopa v podobni vlogi kot šef na delovnem mestu, se pravi, nekoga nadere retroaktivno. Se pravi, tudi, kad vemo, kad stopimo iz stanovanja na ulici, nas ne čaka na vhodu v blok ali pa v hišo policaj in nam prebere vseh zakonov in pravilov in kje moramo hoditi, ampak šele, recimo, ko izvrženec se ne more kontrolirati in te najprej maso koraka po kolesarski stezi, potem pohodi otroka, potem je policaj prisiljen eksplicirati to pravilo in reče, kakšen debil moraš biti, da sploh ne veš, da se hodi naravnost in ne po otrocih. Podobno kot šef na delovno mesto, še lahko pride do napake, ki je šef, zapravo mogoče je za šefa, zdaj glede na to, da je tukaj, mislim, da je še tudi moj zaposlenje, mislim, da je prej ven od korakov, glede na to, da imam tudi izkušnje biti v poziciji zaposlovalca oziroma šefa, vem, da je najbolj iritantna stvar pri biti šef je to, da moraš vse povedati zaposlenemu, oziroma da ne zna brati med vrsticami in se znajde. In zdaj, če bi se upal kdaj nadred, sicer si še nikoli nisem upal, nadred svoga zaposlenega, bi bilo to prvo, kar bi rekel, a moram res vse
napisati, se to samo umevno sledi. Se pravi, ta gnev šefa in policaja izhaja ravno iz tega, da more eksplicirati tisto, kar že vsi vemo in tisto, čezar se velika večina ljudi, veliko večino svoga časa drži popol, tudi brez recimo nekega nasilnega razmerja, oblastnega razmerja, ali pa tudi brez konstantnega policijskega, pa šefovskega, ali pa kakšnega drugega nadzora, tako da na tej točki prehajam na temo policije oziroma povezavo recimo med oblastjo, subjektom in podobnimi velikimi zadevami, velikimi vprašanji na delovnem mestu in v družbenem življenju oziroma k vprašanju, ki se recimo konča kapitalistična oblast ali pa ekonomska oblast, ki se začne policijska, zakaj obstajajo med njima paralele in podobnosti in kako do njih zgodovinsko pride, sem da pogledam, koliko imam še časa, ker to do zdaj je bil uvodni del, za katerega sem porabil 45 minut od ure, ki imam na voljo, tako da vmes bom iskal točke, recimo, kjer lahko čez 15-20 minut elegantno končamo, oziroma dal se bom 25 minut, ker smo začeli 10 minut čez, in potem lahko postavite vprašanje, kaj bilo pa še tist, kar si hotel povedati, potem vzame še nekaj časa iz razprave. Zdaj, če pride k tej temi policije, recimo, kot piše eden izmed teoretikov z področja kritične kriminologije, pa sociološke kriminologije, John Lee, je ena izmed najtrdovratnejših, recimo, zmot, ki ovira razvoj kritične kriminologije kot vede ali pa kot teorije, je ta, da je policija družbena sila ali pa družbena institucija, ki uveljavlja zakon in preprečuje kriminal. Se pravi, če začnemo iz te sicer samoumevne in uveljavljene predstave o policiji kot instituciji, po li zgrešimo celoto družbene vloge in tudi zgodovinskega pomena institucije policije. Policija je ravno sila družbenega reda ali pa vzdrževanja družbenega reda in ne zakona, oziroma sam angliško rečeno law enforcement oziroma uveljavljanje zakona je relativno v vsakdanjem življenju policistov in tudi policije kot institucije je relativno marginalen del nalog in pooblastil v teh vsakdanjih rutinskih praksah policije in to je moj dodatek, ni več parafraza, izven delovnega mesta policija ravno nastopa ali pa nastopa na zelo podoben način kot šef znotraj njega, se pravi v večini primerov ali pa recimo razen v teh primerih, ki pa predstavljajo manjši del vsakdanjega življenja in praks policistov, recimo soočenja z nasilnim kriminalnim dejanjem oboroženega obračuna, policija ne nastopa ali pa v manjši meri nastopa kot represivna sila, se pravi tudi v funkciji vzpostavljanja in varovanja družbenega reda, tudi v tem primeru, pa tudi v tej perspektivi ne nastopa to kot represivna sila, ki nasilno vzpostavlja red, temveč kot institucija, ki opazuje in nadzoruje družbeno življenje svobodnih posameznikov in nadere, uklene ali pa izpusti z opominom ravno tiste, ki prekršijo ta tiha neeksplicirana pravila, seveda tudi tiste, ki prekršijo pisan zakon, ampak takih primerov je recimo v vsakdanjem delovniku policistov relativno malo in tudi tukaj ne gre nujno, če smo deležni policijske obravnave za individualni ali pa družbeni opor, lahko nam preprosto socialno spodrsne, lahko preprosto ne vemo, da je nekaj prekršek ali pa lahko preprosto ne vemo, da je nekaj narobe ali pa lahko smo črnci v Parizu, recimo, kot poje ta Kanye West in Jay-Z, se pravi, če smo črnci v Parizu, že sam s tem, da smo črnci v Parizu, smo lahko areterani,
tveganji, se pravi, predstavljamo določene tveganje za, za družbeni, družbeni red in smo lahko deležni, recimo, zasliševanja, nadlegovanja, opomina, opomina in podobno. Ampak recimo to, spet zelo, zelo skrčeno, se k bolj podrobni razdelavi se vrnem kasneje, ampak tudi to velja za policijo kot posebno institucijo, se pravi za uniformirane policiste s posebnimi avtomobili, sirenami in lučmi. Se pravi, to, to je tudi samoumevna, prevladujoča podoba sodobne policije, recimo v 20. in 21. stoletju, ampak mislim, da lahko koncept policije razširimo in z njegovo uporabo bolje razumemo, ali pa vsaj lažje razumemo, kaj je tisto, kar nas dela normalne, spodobne in disciplinirane, kaj je tisto, kar nam omogoča, da znamo Boga tako na delovnem mestu, kot, kot izven njega. In recimo, kot mogoče veste, če, recimo, če ste brali nadzorovanje in kaznovanje, ali pa recimo kakšne druge fukojevske študije, ali pa recimo tudi ne nujno fukojevske študije, kjer je kol zgodovino 17. in 18. stoletja v, v, v Evropi, je, je koncept policije v političnih, ekonomskih, pravnih in filozofskih razpravah v Evropi 17. in 18. stoletja veliko širši kot danes. Se pravi, danes označuje samo posebno institucijo oziroma eno izmed mnogih državnih institucij, se pravi tista institucija, kjer je gor tabla policija ali pa policijska uprava, se pravi tiste ljudi, ki se zbirajo v policijskih postajah in tako naprej. Medtem ko pred tem, recimo v 17. in 18. stoletju, v času tistega, kar se ponavadi imenuje absolutizem oziroma dinastične monarhije, se pravi pred nastankom modernih kapitalističnih držav, policija pomeni načrtovanje in izvajanje družbenega reda, urejenosti družbene regulacije kot take, se pravi na vseh družbenih, družbenih področjih, se pravi pod policijo takrat štejo ali pa znotraj koncepta policije takrat štejejo tako utiševanja pijancov, recimo to klasično ohranjanje javnega reda in miru, kot recimo urbanistični načrti, urejanje javne higiene, kanalizacije, potem regulacija trgovine in trgovanja in regulacija družinska urejanje družinskega življenja in tako naprej. Se pravi, gre za splošni družbeno-politični projekt, doseganje sreče, vitalnosti, zdravja prebivalstva in bogatstva narodov, recimo ekonomske ali trgovski razsežnosti, z neposredno politično regulacijo, vsaj v intenciji ali vsaj v načrtu celote družbenega življenja ali pa vseh posameznih, vseh posameznih področji družbenega življenja. Zbrav, gre za neko značilnost, ki je mogoče malo presenetljiva glede na današnjo precej ozak pomen besede policija. Značilnost, recimo, ali pa eno izmed značilnosti družbenega in političnega življenja v tako imenovanem času absolutizma. In recimo liberalne kritike v 18. stoletju kasneje, včasih bolj eksplicitno revolucionarne, včasih tudi reformistične ali pa zgolj teoretske, tudi liberalne kritike, liberalne ideje, recimo v 18. in 19. stoletju, pardon, so večinoma usmerjene ali pa se osredotočajo ravno na ta absolutistično razumevanje prakse in ideje, recimo teorije in družbene in politične prakse policije. Se pravi, te liberalne zahteve niso le, kot je mogoče bolj znano, zahteve po pravni in politični enakosti, se pravi boju proti absolutizmu, temveč tudi pa v veliki meri tudi po privatni svobodi posameznika. Se pravi, tukaj gre za značilno dvojno, če ima pa enostavno liberalne politične teorije,
krati boj za ali pa zahteva po svobodi za politično participacijo proti monarhiji, recimo monarhičnim neposrednim in tudi dednim položajem politične oblasti in boj za svobodo recimo pred državo ali pa od politike in države, se pravi boj za privatne prostore, v katere državna oblast ne sme posegati ali pa ne bi smela posegati, v katere ne bi imela vstopati in recimo kot veste ali če prevrtimo kakšnih slabih 100 let naprej, to so prostori, v katerih se lahko potem razvije kapitalistična ekonomija, se pravi te prostori privatne, ne samo individualne, ampak tudi kolektivne, vsaj delne svobode ali pa tega delnega odmika od politike, od države. Se pravi, ampak če se vrnemo k zgodovini policije, se pravi liberalni kritiki in tudi v politični praksi se policija zveže s dvema drugima konceptoma ali pa kritika in hkrati razmišljanje in praksa, recimo iskanja alternativ temu staremu konceptu policije je povezano s dvema drugima konceptoma, zdaj s konceptom svobode na eni strani, že omenjenim konceptom svobode na eni in s konceptom varnosti na drugi strani. In sama tako recimo teoretska kritika in tudi praktična reforma policije znotraj tako imenovanih meščanskih revolucij na eni ter v reformah znotraj tako imenovanega razsvetljenega absolutizma. Na drugi strani se zgodi nekje konec 18. stoletja. Se pravi, policija v tem možen, današnjem pomenu, kot ločena, posebna družbena institucija, recimo v Franciji, nisem dobil podatkov za vse evropske države, ampak recimo v Franciji se ustanovi kmalo po francoski revoluciji in nedolgo kasneje, v 90-ih letih 18. stoletja, je ta policija, recimo moderna, z uniformami, piščalkami in tako naprej, ustanovljena tudi v Prusiji in v Habsburški monarhiji. In se pravi, gre za vsaj določen umik policije, z vsaj določenih družbenih področjih, hkrati za institucionalizacijo, vsaj te recimo negativne ekonomske individualne svobode, ki pa je seveda še dolgo razredno selektivna. Recimo, kot mislim, da je tudi Heide Gerstenberger na lanskem letniku predavala, delavci v Franciji recimo še lahko na 19. stoletja dobijo pravico do svobodne prekinitve delovne pogodbe, predtem morajo nositi okoli knjižico, recimo, ko iščejo službo, kateri piše, da jim je delodajalec dovolil oditi z prejšnjega delovnega mesta, drugače se ne morejo zaposliti na novo delovno mesto. Se pravi, tudi ta ekonomska svoboda seveda ni tako in hipoma absolutna. Sprva in še zelo dolgo je razredno selektivna velja v veliko večji meri za razred podjetnikov, kot za delavski razred, ampak recimo vsaj v določeni meri se začne tudi institucionalizirati in po drugi strani policija postane posebna, ločena, specializirana institucija in ne pomeni več ne v teoriji, ne v praksi principa splošne družbene regulacije, temveč institucija, ki mora računati z in upoštevati individualno svobodo, predvsem ali pa saj sprva predvsem njeni ekonomski razsežnosti in spet sprva, kot rečeno, ta ekonomska svoboda v veliki večji meri velja za kapitalistični, kot za delovski razred. In se pravi, ta specializirana, nova, moderna policija kot taka, kot specializirana, ločena institucija, je tista, ki skrbi za varnost. Se pravi, moderna policija je predvsem, ali pa če jo gledamo v razmerju do kapitalistične družbe in do kapitalistične ekonomije, je predvsem, ali pa prvotno mejna policija, se pravi, patrulira, rečeno s metaforo, na meji kapitalistične ekonomije, skrbi za in tudi aktivno vzdržuje varnost tržnih razmerij, ali pa saj sprva varnost pomeni varnost, ki je nujna, da lahko kapitalistični posli stečejo, se pravi, varnost premoženja, varnost osebe, nedotakljivost zasebne lastnine in tudi preprečevanje in kaznovanje tistega, kar je sicer veliko kasneje, v 60-ih letih, ekonomist Gary Baker, to brez citata Gary Bakerja,
težko mine moje predavanje, se pravi tisto, kar imenuje bypassing the market, se pravi izogibanje od trga, se pravi poskuse policija skrbi za to, ali pa tudi za to, ali pa mogoče celo prvotno za to, da so ljudje ne bi izogibali tržni razmerje, se pravi, da do dobrin oseb in drugih stvari, s katerimi, do katerih želijo postopati, ki jih želijo uporabljati, ali pa biti v odnosu z njimi, ne bi dostopali mimo trga, ampak da bi se držali tržnih razmerij. In recimo, kot pokaže, in zato se mi zdi pomembna, recimo, če sem že omenil Garyja Beckerja, neoliberalna kritika naivnih liberalnih ekonomskih teorij iz 19. stoletja ali pa klasične politične ekonomije, ta tržna razmerja ne vzniknejo in se ne reproducirajo same, se tudi ne obnavljajo, ne razvijajo. Samo, se pravi, potrebna je konstantna, zelo budna in zelo aktivna interventno delovanje in recimo nemški ordoliberalci to nalogo države, ki krati spoštuje individualno ekonomsko svobodo, ampak krati spet deluje intervencionistično, aktivno, vigilansko, budno, imenuje tržna policija ali pa izvajanje tržne policije. Mislim, da je to pr Rustovo, ampak nisem popolnoma prepričan, nisem si izpisal reference. Se pravi, treba je budno in aktivno paziti, vzdrževati, spodbujati in producirati tržna razmerja sama in tudi to je del recimo varnosti, za katere skrbi moderna policija. Se pravi, imamo recimo, če spet to schematično prikažemo, imamo v primerjavi z recimo tem starim konceptom, s konceptom policije, imamo razteb znotraj policije na svobodo in varnost. Prav, če recimo absolutistična država poskuša, k temu se še vrnemo saj deklarativno ali pa saj samo načrto, ali pa saj v svoji politični domišljiji, če poskuša policijsko regulirati celotno družbo, zdaj ta družba se pravi krati trgovanje, uvoz, izvoz in tako naprej. In po drugi strani vsakdanje življenje in po tretji strani različne oblike tudi deviantnega nasilnega obnašanja, pijančevanja, postopanja in podobno. Se pravi, takrat koncept policije obsega vse to in recimo tudi razvoj prvih medicinskih institucij, prvih klinik, kanalizacije in javne higiene in tako naprej. Potem moderna policija razpade na, po eni strani, svobodni recimo trg, pa svobodno ekonomijo, mogoče bolj širše in natančneje rečeno, po eni strani in na zagotavljanje varnosti, pri čemer pa ni sama. Se pravi, sicer zagotavlja varnost ta specializirana institucija policije z uniformami in z vsem tem, ampak krati zagotavlja varnost še cel niz drugih varnostnih institucij ali pa institucij posvečenih varnosti. To je tisto, ali pa to so tiste institucije, ki jih danes za eno besedo imenujemo institucije socialne varnosti ali pa institucije, ki skrbijo za socialno varnost. Se pravi, varnost je recimo, če se vrnem k Marksu, ali če uporabim še eno marksovsko definicijo, je varnost je ne le reprodukcija, ampak tudi vzpostavljanje, aktivno vzpostavljanje in skrb za zunanje pogoje svobodne kapitalistične ekonomije, pravne, politične in tudi recimo to, kar se v marksistični terminologiji imenuje reprodukcija delovne sile, se pravi regulacija tako pravnih delovnih razmerij, kot recimo varovanje konkurence, preprečevanje korupcije in tudi socialne storitve ali storitve socialne varnosti, se pravi precej gosta in kompleksna mreža pravil in regulacij, ki ne krši ekonomske svobode, temveč ravno deluje skoznjo in ob njej ali pa v sodelovanju ali pa v
z obzirnostjo ali pa s pazljivostjo do ekonomske svobode, ampak recimo, če čisto malo zakomplicirati, precej so že preveč poenostavljene delitve, kot recimo pokaže Bernard Harcourt v knjigi The Illusion of Free Market, sta bili disciplinska oblast in policija absolutistični Franciji, bolj recimo, če smo malo bolj zgodovinsko korektni, je policija v absolutistični Franciji, recimo 18. stoletja, veliko bolj utopičen seznam ali pa utopična sanerija recimo družbenih inženirjev in političnih filozofov, kot pa družbena dejanskost, gre prej za sezname wishful thinkinga, se pravi, kako bi bilo super, če bi bilo vse regulirano do teh detajlov, medtem ko se dejanska policija v 18. stoletju v Franciji oziroma svoji dejanski praksi bolj ukvarja z recimo nekimi precej trivialnimi zadevami, kot z neposredno mikroregulacijo vsega. Zdaj, recimo, to je bil en daljši citat, zdaj se bom samo povzel bistveno, ker nimam projektorja, ampak recimo navaja zelo zanimiv dokument iz arhiva v Parizu in sicer z dne 21. februarja 1758 za primer, kako izgledal vsakdanje življenje ali pa vsakdanje poklicno delovno življenje teh, ne vem kako so se v francoščini imenovali, teh predhodnikov, modernih policistov, nekaj zvezi z oficir, nekaj podobnega, nisem čist prepričan, ampak recimo tega dne dnevnik pokaže, da se v celoti obhod pariških ulic zvedel na osrnjevanje tako imenovanih metres fecals, oziroma kakorkoli se to pravilno v francoščini izgovori, se pravi osrnjevanje pasjih in človeških iztrebkov z ulice. To je bilo tako pomembno pravilo recimo te predmoderne policije, da so te fekalne zadeve celo dobile posebno oznako, da niso ves čas pisali, so pisali samo MF in potem je bilo v večini teh arhivskih dokumentov, je večino dni MF, MF na tej ulici, MF v tej stavbi in tako naprej in potem zelo pedantno zabeležene globe, ki so bile izrečene za metanje iztrebkov na ulico ali pa za iztrebljanje po pariških ulicah. Zdaj, zakaj je to pomembno, k temu se še vrnem proti koncu predavanja, ki je še precej delež, tako da sprozno še za malo pozornosti in po drugi strani je recimo ta druga študija primera, ki jo naredi Harcourt, je študija primera delovanja sodobne ali pa delovanja Chicago Board of Trade, se pravi zelo kompleksne ekonomske institucije in zelo sodobne, se pravi delovanje, oziroma gre za relativno staro institucijo, ampak raziskujejo pred nekaj leti in recimo sociološko študijo delovanja Chicago Board of Trade v 21. stoletju pokaže, da ravno vzpostavitev po drugi strani, se pravi po eni strani tudi ta recimo policija, za katero mogoče še Foucault verjel na besedo tem utopičnim sanjačem iz 18. stoletja, da je bila veliko manj policijska ali pa veliko manj uspešna v svoji policijski dejavnosti in da po drugi strani, da je tisto, kar danes imenujemo prosti trg, velik bolj reguliran, ne samo, da je regulirano, ampak da je regulirano do skoraj zadnjih potankosti, da gre za zelo kompleksno pravno in institucionalno regulacijo, kar pokaže ravno na primeru delovanja Chicago Board of Trade, ki recimo obstaja zelo natančno navodila do sekunde natančno, kdaj je mogoče kakšen vrednostni papir prodati komu in potem, če pride do napake, tudi če za sekundo ali pa dve, sledijo zelo kompleksni sodni postopki, ki so deloma državni, deloma privatni, postopki pogajanja, revizije, vračanja posla v prejšnjo situacijo, kar je pa spet težko, ker se situacija v trgovanju z vrednostnimi papiri tako hitro spreminja, da je nemogoče rekonstruirati izvirno situacijo, potem sledijo spet zelo kompleksni izračuni, kako rekonstruirati simulacijo prvotne situacije čez dva dni, ko je recimo stanje na trgu vrednostnih papirjev, terminskih pogodb in tako naprej že popolnoma drugačno. Se pravi, gre za
zelo gosto mrežo, tudi v današnjih prostih trgih ali pa tudi v trgovanju, v ekonomskih institucijah, tako recimo eksplicitnih zapisanih pravil, kot tudi neformalnih, neekspliciranih, recimo pravila ali pa čuta za igro, čuta praktičnega čuta. Se pravi, ne gre, s tem poskušam zakomplicirati, recimo preveč poenostavljeno na schemo, ne gre za to, da bi imel recimo ali v tem razcepu na eni strani svobodni trg in na drugi strani ali pa svobodni ekonomski del družbe in na drugi strani policijski, represivni del družbe. Vsaj če svobodo razumemo pomenu te reguliranosti in recimo eksesno reguliranost kot represijo. Se pravi, medsebojno razmerje med svobodo in varnostjo je nekoliko bolj kompleksno, tako da zdaj mogoče še 5 do 7 minut o tem razmerju. Če ne drugega, ker še nisem odgovoril na začetno vprašanje, tako da bom poskušal mogoče v malo hitrejšem tempu pride do vsaj skice odgovora na izhodično vprašanje. Se pravi, na eni strani imamo tudi znotraj te delitve družbe na svobodni del in varnostni del, imamo svobodne posameznike, ki vstopajo v različna tako ekonomska, kot recimo družbena razmerja značilna za vsakdanje življenje. Se pravi, ta svobodni prostor, ki pa krati nasičen z diskretnim, neeksplicirano družbeno regulacijo, ter tudi z eksplicitnimi pravnimi in institucionalnimi pravili, ki pa ne kršijo, temveč ravno omogočajo in spodbujajo našo individualno svobodo, oziroma mogoče natančneje omogočajo, da je naša svoboda produktivna, tako na delovnem mestu, kot pri iskanju partnerja ali pa sreče ali pa polnega in izpolnjujočega socialnega življenja. Se pravi, svobodni prostor ni izpraznjen oblasti, temveč je napolnjen samoregulacija ali pa v večji meri napolnjen kot preostanek družbe, napolnjen samoregulacijo svobodnih posameznikov in na drugi strani imamo recimo, ampak to bom kasneje malo zakompliciral, na drugi strani imamo seveda prostor zaporov, norišnic, poboljševalnih centrov za tujce, se pravi, kjer so zaprti ali kjer so obravnavani izvrženci, se pravi, ljudje, ki niso ne ekonomsko, ne socialno produktivni, ali pa rečeno drugače, in s tem se bližam odgovorom na izhodično vprašanje, ravno ker niso produktivni, niso svobodni oziroma ne morejo biti svobodni, predstavljajo tveganje družbenemu redu ali pa kršijo varnost, ravno s tem, ker ne razumejo ali pa niso sposobni izvajati teh neeksplicirani, popolnoma ponotranjenih ali pa neozaveščenih družbenih mikropravil ali pa družbenih mikroregulacij. Se pravi, ravno v svobodni družbi, ki v veliki meri temelji ravno za razliko od absolutnih monarhij, feudalnih oblastnih razmerij, teh neposrednih razmerij suženstva ali pa osebne odvisnosti, ki v veliki meri temelji na samoregulaciji svobodnih posameznikov, predstavlja tveganje družbenemu redu ali pa ogroža varnost družbenega reda, ravno človek, ki je asocialen, se pravi, ki se ne more ali pa ne zna socializirati, ki nima čuta za igre, ki ne zna igrati, tudi če mogoče pozna formalna pravila, ampak ne ve tega, kako se more obnašati, da bo zadostil formalnim pravilom ali pa formalnim ukazom. Se pravi, na tej drugi strani v teh zaporniških ali pa v zaporoidnih institucijah so obravnavani tisti, ki kršijo varnost, tisti, ki niso produktivni, ki niso zmožni svobodne samoregulacije in te varnosti ne kršijo nujno s kriminalnimi dejanji. To se mi zdi zelo pomembna poanta Foucaultovega nadzorovanja in kaznovanja. Se pravi, da osnova sodobne kriminalne politike ravno ni kriminalno dejanje, temveč posameznik, kriminalec,
kriminalec sam, oziroma natančneje kriminalčeva duša. Se pravi, vprašanje policijskega postopka danes je, kaj pripelje posameznika, da stori to dejanje. Fokus ni na kriminalnem dejanju samem, ali pa poleg obravnave kriminalnega dejanja je vedno na vrsti tako v policijskem, kot v sodnem postopku tudi kriminalčeva duša in seveda tudi razprave v kriminologiji so polne vprašanj teh večjih vprašanj, ali je kriminalec genetsko, ali je kriminalec zaradi družbenih okoliščin, ali zaradi individualne situacije, ker ga starši niso marali, pa mogoče bolj mikrosocialne, ali je kriminalec zaradi kapitalizma in rasizma in podobno. In tako naprej, se pravi, fokus obravnave je vedno kriminalec kot posameznik, oziroma kriminalčeva duša, kaj je tisto, kar se zgodi v posamezniku, da stori zločin, da postane kriminalec, da se obnaša zločinsko. Se pravi, tudi sam postopek policijskega zasliševanja pred sodnim postopkom, se pravi, ta del policijske preiskave duše kriminalca iz 19. stoletja, pred tem orožniki vedno hudodelce le prime, oziroma je naloga orožnikov, da jih prime in pripeljejo k sodnikom, ki jih zanima resnica zločina, ki potem preverjajo, iščejo priznanje, mučejo in tako naprej. Medtem ga ta dodatek policijskega zaslišanja je mogoče le, ko predmet policijske preiskave ali pa recimo kriminalistične, detektivske preiskave postane duša kriminalca, ko fokus ni več na kriminalnem dejanju, ampak kriminalcu na kriminalcu kot posamezniku in v sam sodni postopek, po drugi strani se, ko govorimo o sodobni policiji, se seveda vključi množica psihiatrov, psihologov, socialnih delavcev, se pravi ljudi, ki skrbijo za psihološko in socialno varnost, ki seveda tipajo, iščejo na vse mogoče načine, vrtajo po duši kriminalca, da bi našli razloge spodletele socializacije in da bi našli tehnike preprečevanja spodletele socializacije ali pa mogoče, čeprav mislim, da je to v praksi kriminalna politika več ali manj opustila popravljanja rehabilitacije samega kriminalca, ali pa mogoče še boljši primer kot sama policija je mejna policija ali pa obravnava beguncev in migrantov, se pravi tukaj varnostno preverjanje, registracije, omejevanje gibanja ali pa zavračanje vstopa, zapiranje nastopijo pred kakršnokoli kršitvijo zakona ali pa kriminalne dejanja, se pravi, če bi policija obstajala zato, da preganja kriminalce in uveljavlja zakon, potem bi težko razložili, zakaj obstaja policija na državnih mejah ali pa recimo ta primer migracij ima bolj aktualen, kaže, da ljudje, ki so ocenjeni kot varnostno tveganje ali za katere obstaja sum, da so neprilagojeni ali pa celo neprilagodljivi, recimo, ker nimajo razsvetljenskih ali pa evropskih vrednot in podobno, se pravi, če so ocenjeni kot varnostno tveganje, sploh ne morejo biti svobodni, se pravi, sploh ne morejo priti do točke, kjer bi kot svobodne osebe lahko kršili zakon in bili potem deležni sodne obravnave. Se pravi, begunci so deležni policijske obravnave brez sodne obravnave, se pravi, samo policijske obravnave. In če mogoče še malo dodatno zakompliciramo, prizorišče policijskega varovanja niso, recimo zdaj sem razdelil dosti poenostavljeno, družbo imamo svobodne posameznike, ki hodijo po ulicah in po drugi strani imamo zapore in zaporovitne institucije, ampak recimo prizorišče policijskega varovanja varnosti niso samo te totalne ali pa zaporovitne institucije, ampak in fizične državne meje, ampak se recimo varnostna preverjanja, recimo, če se iz kakršnega koli razloga razpoloženi za Pariz in recimo, če hote po pariških ulicah, pa se tam poleg svobodnih ljudi
videli to vsakdanji prizor, sploh odkar so uvedene izredne razmere, tudi recimo policiste, ki uklepajo, aretirajo črnce, se pravi, in potem hodijo te pariške tetke, potem morajo vzdigati tega psička, da se psiček ne bi dotaknil črnca, ga morajo nositi v naročju, ampak to je povsem vsakdanji prizor v današnjem Parizu, se pravi, to varovanje varnosti se lahko premakne tudi noter v glavno mesto, se pravi, ne poteka nujno ali pa samo v mejah ali pa na državnih mejah ali pa na zaporu, ampak kar hočem z vsem tem pokazati je, da svoboda ni izvorno stanje posameznikov modernih, tudi demokratičnih, kapitalističnih družb, ki bi stala nasproti policijska represija, recimo, ki bi bila kazen za kršenje zakona ali pa kaj podobnega. Svoboda je ravno nasprotno, je in sicer pogojena in vedno tvegana stališča posameznika, nagrada za produktivnost. Se pravi, s tem, da se to razmerje nekoliko zamakne v primeru etnično-večinskih ali pa rasno-večinskih prebivalcev, ki dobimo državljanstvo in s tem svobodo in potni list in tako naprej, da dobimo z rojstvom. Se pravi, te transformacije, ko postanemo svobodni državljani, niti ne opazimo, ampak jo dobimo pogojeno, se pravi, če se obnašamo tako drugače tvegamo njeno izgubo. Se pravi, je nekaj vrste, svoboda je pogojena nagrada za produktivnost, ravno v tem širšem pomenu, s katerim sem začel to predavanje, kot zmožnost pravilnega uboganja in samoregulacije, tako v ekonomskih razmerih, kot v vsakdanjem življenju. Pričemer je spoštovanje zakonov pri tej samoregulaciji je njen relativno marginalen del, bolj gre, kot rečeno, za občutek ali pa za smisel za orientacijo v teh diskretnih mikrovlastnih družbenih razmerih. In če nam to spodleti, zakaj je spet nikakor ni potrebna uporniška intenca, to podarjam, to velikrat, ker mi ne gre za raziskavo razmerja med uporom in represijo, ampak ravno med policijsko samoregulacijo in izvršenstvom, kar je ponoma drugo vprašanje. Se pravi, če nam to spodleti, ta samoregulacija, postanemo luzeri ali pa reveži in se na nas zgrnejo agenti socialne varnosti, ali pa postanemo asocialni in pridemo pod jurisdikcijo psihologov in psihiatrov, ali pa postanemo kriminalni in nas obravnava policija v tem ožjem pomenu, ampak v vsakem primeru je naša svoboda omejena, če nam že ni recimo popolnoma odvzeta. Se pravi, tisto, kar druži vse, sicer precej različne tipe družbenih izvržencev, je ravno njihova neproduktivnost. Nezmožnost ponotranjene in upoštevanja teh nepisanih pravil ali pa razvitja občutka za igro. Se pravi, zdaj za konc bi še tvegal, zdaj vsa ta ura pa pol je bila v bistvu samo izmikanje odgovoru na izhodiščno vprašanje, se pravi, kaj tisto, zaradi česa sploh vemo, ali pa čeprav ne vemo, kar nekako znamo ubogati pravilno, saj če se nam to posreči in ne postanemo luzeri. Se pravi, zdaj čisto na koncu, upajoč, da sem vas že toliko izčrpil, da se vam ne bo dal preveč posegati v nadaljevanje ali pa kritizirati v debati, bom tvegal poskus bolj natančne opredelitve tega, kaj zdaj ta produktivnost v tem mojem pomenu je in kako deluje. Jaz mislim, da je to je tak zelo tvegan, improviziran, del nima novega pokritja v teoretski literaturi, zato mislim, da je ključen zgodovinski prelom od absolutistične k moderni policiji, poleg tega, kar sem že risal, je, da svobodni ljudje v svobodnih, modernih, demokratičnih družbah policijo ponotranjimo. Se pravi, da imamo mogoče tudi tukaj nek manjši del, ki ga izvaja prav policijo, v tem možem pomenu uniformirana in tako naprej policija, medtem ko se po drugi strani ravno v obliki te svobodne samoregulacije preseli v
v nas, nas same. Se pravi, da ta samo, samo regulacija deluje, deluje od znotraj in zato hkrati ni potrebno biti eksplicirana, se pravi, pravno okodirana in v drugi strani tudi, tudi ne more biti, se pravi, kad ve vsak menedžer, vsega se ne da, vsega se ne da napisati oziroma je sam delovni proces veliko bolj produktiven in bolj gladko teče, če so delavci samo, samo iniciativni, sposobni samo discipline in samo, samo regulacije. Se pravi, in edini dokaz, ki ga imam za to drzno trditev, se pravi, da je, da je samo regulacija v današnjih družbah notranja oziroma psihološka, oziroma da, da se policijsko spreseli v, v naše glave ali pa v našo notranjost, je fotografija, ki ne moram pokazati, zato ker nimam projektorja, se, se pa navezuje na tiste fekalne zadeve, ki sem, ki sem jih omenjal prej. Se pravi, če smo ne še v 18. stoletju v Franciji, recimo neke orožnike, ne vem, kako se jim je rekel, ki so hodili po ulicah in so potem videli fekalne zadeve in so rekli sacre bleu in napisali, napisali vlogo. Imamo, imamo sedaj v sosedski, v kateri živim, tako da celotna zadeva sem, sem upleten, table, na katerih piše, to mi zdaj morate besed, verjetna besedo, v tej sosedski lastniki psov pobiramo njihove ali pasje, pobiramo pasje, pasje strepke. Se pravi, to, to je zdaj ta osamljen primer, iz katerega, iz katerega sklepam, da, da, da je danes policaj v nas sami, se pravi, ljudje popolnoma samoiniciativno, ljudje v mojih sosedskih, popolnoma samo iniciativno se ukvarjajo s fekalnimi zadevami, do njih niso ravnodušni, niti, niti jih ne brcnejo stran in rečejo, ko bi se saj država za to, za to pobrigala, se pravi, ne, ne apelirajo ne, ne na državo, ne na nobene institucije izvan sebe, tudi ne kliče policije, ampak preprosto poberejo fekalne zadeve in jih odvržajo, da so to namenjene, namenjene koške. Se pravi, in v tej situaciji dejansko ni, ni potrebna policija. Se pravi, ta orožnik ali pa saj ta del njegovega obhoda v tej mikro situaciji ni, nikakor ni potreben. Se pravi, pač pobiramo, pobiramo te zadeve in jih mečemo, mečemo, mečemo v smeti. Se pravi, zdaj, zdaj je še ogromno korakov, ki, ki še nisem naredil, tako da jih puščam za, za kdaj drugič, ampak mislim, da, da tudi podobno zaradi ponotranjenja saj dela policijske funkcije, družbene policijske funkcije, tudi znamo naprej ugoditi šefu ali pa ga celo presenetati samo iniciativnostjo, da tudi znamo brati med vrsticami navodila, navodila šefa, da znamo razbrati, kaj, kaj pomeni določen namig, določen, določen pogled v določeni situaciji in da tudi zato ne pridemo, saj, saj ponavadi na job intervju mrtvi in z marki z komunističnim manifestom v, v roki. Temveč povsem iskreno zagotovimo, da bomo dali vse od sebe in da nam ta priložnost, da nam ta priložnost ogromno pomeni. In tudi, če dobimo službo tudi povsem sami od sebe, ne da bi zato dobili navodila, ovajamo neproduktivne sodelavce ali pa ne, ne grejo, ali pa tudi, če jih ne aktivno ovajamo, si da moramo pomagati, da nam ne bi šli na živce, recimo tisti, tisti kalenarijo ali pa, ali pa se naročuje iz delovnega procesa. In če končam z malo bolj aktualno temo, tudi zato ali pa predvsem zato, ker imamo policaj v glavi, ni sovražni govor nič nenavadnega ali pa, ali pa eksotičnega. Zapravi, gre samo za to, da ta, ta policaj, ki ga imamo mogoče v glavi, večinoma deluje tiho oziroma na neki emocionalni ravni. Zato sem ves čas poudarjal, da, da gre za da, da gre za drže dispozicije ali pa telesne, telesne tehnike, ne nujno neko eksplicirano ozaveščen način ravnanja ali pa sledenje pravilom, v katerega bi bili ideološko indoktrinirani ali pa interpelirani ali pa kaj podobno na, na razumski ravni. Se pravi, večinoma se samo, samo reguliramo na afektivni ali pa emocionalni ravni, se pravi, skozi
skozi to, da čutimo, kdaj bomo doživeli sram, kdaj v kakšni situaciji bomo doživeli občutek euforije, da čutimo občutek krivde, ko zamujamo z rokom, ali občutek tesnobe, ko korakamo po hodniku proti direktorjevi pisarni. Do sovražnega govora mislim, da pride, da takrat ta policaj, ki ponavadi deluje tiho, dovolj sem, da si popravil rej banke in da nas oblije sram in vemo, da nekaj ni ok. Ko ta policaj spregovori, mislim, da takrat pride do sovražnega govora, ko se predstavi na to, recimo, z raven razuma ali pa raven razuma ali pa jezikovne artikulacije. Se pravi, mislim, da sprva pa v večini primerov ta notrni policaj deluje čisto na nekaj veliko bolj visceralni ravni ali pa se samo reguliramo z njegovo pomočjo na nekaj precej bolj nižji materialni ravni. Se pravi, ravno ne gre za to, da bi dobili sovražni govor zaradi diskurzivnih konstrukcij v konstrukciji drugosti v medijih ali pa kaj podobnega. Zdaj, če smo pozorni na diskurs sovražnega govora, vidimo, da ima vedno policijsko dikcijo ali pa dikcijo policista govori kot policist, govori o varnosti, redu, ogroženosti, zaščiti, pobijanju, izgonu, zapiranju, ampak recimo tudi reakcije na sovražni govor ali pa diskurs njihovih reakcij je tudi policijski, se pravi, pozivi k cenzuri, prav eksplicitno, ne moramo ne reči, ali ni policijski, to ni metafora ali pa kakšna ekstrapolacija. Dejansko se sestoji v večini primerov iz cenzure, pritoževanja nad pomankanjem kazenskih sankcij ali pa neučinkovitosti kazenskega pregona sovražnega govora, ali pa recimo tudi v manj lahko vidimo situacije, ko policaj v nas spregovori tudi v veliko bolj vsakdanjih situacijah, ker recimo starši izvajajo zaslišanje in preiskujejo žepe najstniškim otrokom ali pa recimo ko mladeniča izvelenja ne samo, da spontano odkrije ta strokovni prijem, ko pridržite požigalca, ampak tu začnete govoriti kot policista, se pravi iz velenjskega narečja, pogovornega jezika, prej ideta v policijsko dikcijo tudi na ravni samega stila in intonacije govora rečeta in potem sva ga pridržala, ne govorita več kot velenčana. Se pravi, mislim, da gre vsaj v primeru sovražnega govora za neko situacijo ali pa mehanizem, ki je ravno nasproten od slavnega Altuzerjevega primera. Se pravi, ko se zbudi policaj v nas, je ravno obratno. Ne gre za to, da nas policaj pokliče in smo interpelirani, ampak ravno obratno. Mi pozovemo policijo, naj na eni strani zavaruje slovenske meje ali pa spet policista pozovemo ali pa nagovorimo, ali pa naj po drugi strani kaznuje sovražne govorce, cenzurira reporter ali pa Facebook komentarje in pa kaj podobnega. In to bi res zadnja opomba, zato je duša danes recimo tako pomemben in intenziven teren družbeni boj. Ta zadnja opomba je tudi zato, da preprečam, da bi šla vprašanja v smeri, a ti si kao proti, da se tiste, ki imajo sovražni govor, kaznuje. In tako da bom prvo še malo prebrniti vašo pozornost, preden pridemo do tega. Se pravi, po eni strani imamo, ali pa recimo, na ravni te kot institucija asistence, te samoregulacije svobodnih posameznikov, imamo nekaj, kar bi lahko z eno besedo imenovali psi discipline, v dvojnem pomenu discipline kot oblike družbene discipline in discipline kot oblike vednosti. Vednosti, se pravi, imamo psihologijo in verzije, psihologije, terapijo, meditacijo, življenjske trenerje za produktivne, se pravi, to te pomagajo, da te tehnike prakse pomagajo producirati in vzdrževati lastno produktivnost in po drugi strani imamo psihofarmakologijo in psihiatrijo za luzerje oziroma za luzerje ali pa izvržence, ki lahko poskušajo postati produktivni z uporabo antipsihotikov ali pa antidepresivov, če pa to ne uspe, potem izgubijo svobodo in postanejo prebivalci posebnih psihiatričnih institucij.
Se pravi, mislim, da je to, s tem zaključujem, mislim, da konkretna vsebina naše produktivnosti oziroma tisto, kar zagledamo, če pogledamo globoko vase in meditiramo o svoji svobodi, je ravno naš lastni odsev v policistovih Ray-Bankah, se pravi njegovih sončnih očali. In s tem res končujem, mislim, da sem vam vzel čist preveč časa. Hvala, Primož. Jaz bi imamo še kar 21 dobrih minut za razpravo, torej za komentarje in za vprašanja, tako da dvignete roko, vam prinesem mikrofon, pa bomo razpravljali še. Zanima je glede produktivnosti, če mogoče si hodil tudi redefinirati samo produktivnost, ne primor, primerom izvrženstva. Se me spomna pač pokojoga učitelja, kak Gujema, ki govorijo o razmerju med podološkim nazvanjem. Na nek način ta izvrženc s to gesto pojako v drogu, na nek način inicijera normo prekovnika norme, kak meni, naš kak Gujem razdeli, ne vem, ali kronološko in podološko, da odmik od norme nastopi pred samo normo. Da zanije, kaj misliš tem, na nek način, da v bistvu rabiš izvrženca, njihova produktivnost, tudi zato, da občasno pa samo konsolidirane normo, da je celo inicijirano. Ja, mislim, se strinjam, dober, Kangolem je bil eno te, ki sem ti že omenil, teh osmih knjig, ki bi jo mogel še prebrati, da bi bilo kogar to kompetentno, to predavanje, ampak ja, na splošni ravni se strinjam, oziroma ja, lahko bi govorilo o produktivnosti izvrženca ravno na tej točki, se pravi, je neproduktiven po svobodnih merilih produktivnosti, ampak ravno ja, s tem svojim odstopom producira normo ali pa recimo pomaga tej vojski psihologov, kriminalistov, kriminologov in tako naprej ravno poiska to, kar je norma. Se pravi, če ne pristanemo, da je svobodni človek naravno izhodišče, ampak da ima svojo zgodovino, potem seveda obstajajo tudi določeni dogodki, določene družbene prakse in procesi, ki so do tega pripeljali, se pravi vedno hrati poteka izvrževanje in da rekel, zgodovina svoboda. Okay, še kdo? Kakšno vprašanje, komentar? Ok, bolj pa samo še enkrat opozarjam, da naslednji teden predavanje odpade in potem je čez 14 dni, oziroma čez 14 dni nastopi Christopher Henning in pa, da imate pri izhodu beležke letošnjega letnika. Hvala.